te davčne spremembe, ki jih vlada napoveduje, moram priznati, da smo v Novi Sloveniji kar malo zastrigli z ušesi. Na te pavšalne obdavčitve moramo reči, da smo kar čustveno navezani. Ne nazadnje smo ob tistem koncu mandata leta 2014 dva zakona, zakon o dohodku pravnih oseb in pa zakon o dohodnini, ki sta omogočila to pavšalno obdavčitev, ki je danes v veljavi, pripeljali v parlament skupaj s takratno Slovensko ljudsko stranko. In po dosedanjih izkušnjah sodeč se je ta pavšalna obdavčitev prijela izjemno dobro. Ljudje so bili zelo zadovoljni, ker je bila stvar enostavna in predvidljiva. Ljudje so natančno vedeli, da ti bo država od tvojih prihodkov vzela 4% davek. Če povem zelo preprosto, ker je bil koncept zastavljen tako, da če si se odločil za pavšalno obdavčitev, je država v višini 80% tvojih prihodkov priznala stroške, ostalo je pa obdavčila po stopni 20%, kar kot sem dejal pomeni, da je nekdo realno plačal 4% davek. Nam se je zdela ta rešitev pravična in kot kaže, tudi odziv državljanov je bila dobro sprejeta, se je število ljudi, ki so se odločili za vstop v sistem pavšalne obdavčitve, povečalo za več kot 10 000. In se nam zdi res nenavadno in nespametno, da vlada enostavne in dobro sprejete rešitve poskuša komplicirati in jih zapleti. Zakaj bi spreminjali nekaj, kar deluje dobro? To je naše osnovno vprašanje vladi. Zdaj, če se nekoliko poglobimo v rešitve, ki jih zdaj vlada predlaga. Po vladnemu predlogu vlada ne bo nič več, ali pa država ne bo nič več priznala stroškov v višini 80% vaših prihodkov, ampak bo to zgolj še 60%. Poleg tega se bodo pa te potem prihodki oziroma 40% tega dobička obdavčali po dohodninski lestvici, če povem zelo enostavno. Če sem odkrit, bi rekel, da edina stvar, ki jo razumem pri vladni rešitvi, je, da želijo nekoliko prerazporediti to breme. To pomeni, da tisti, ki imajo nekoliko manjše prihodke, ne bi po tej vladni rešitvi plačali nekoliko nižji davek, tisti z nekoliko večjimi prihodki, nekoliko večjega, dosem vse prav, ampak je potrebno jasno dodati, da pa se sam sistem komplicira in da nihče natančno ne bo vedel, koliko sploh mora plačati davka, ker pa danes ob sedanji rešitvi ve. Ampak to, kar sem zdaj povedal, izključno velja samo za tiste, ki so polno zaposleni in ki uporabljajo to pavšalno obdavčitev. Je pa absolutno nesprejemljivo, ker pa vlada dela na področju popoldanskih SP-ov oziroma dopolnilne dejavnosti, tukaj pa enostavno vlada dobesedno s to rešitvijo odpravlja pavšalno obdavčitev, ker se po vladni rešitvi, popoldanskim SP-om in pa tistim, ki imajo SP-je za dopolnilno dejavnost, tega sploh ne bo več splačal uporabljati. Zakaj? Tisti z majhnimi prihodki pri dopolnilnem oziroma podanskem SP-ju se jim bo mnogo bolj splačalo, da bodo imeli nižji davek dejansko voditi konkretne stroške. Ampak to seveda pomeni ponovno dodatni strošek za računovodja, ponovno pomeni administrativno delo, težave in tako naprej. Tisti z nekoliko večjimi prihodki pa bo za njih davčno celo bolj ugodno, da odprejo d.o.o. Ker pa znova pomeni večje stroške za delovanje tega d.o.o.-ja, ponovno pomeni večje stroške za računovodja. Skratka, to, kar predlaga vlada za popoldanske SP-je, za Novo Slovenijo, nesprejemljivo in temu bomo seveda nasprotovali, ker enostavno praktično v praksi odpravlja pavšalno obdavčitev, ker se ta pavšalna obdavčitev ne bo več splačala, ker bo dejansko bolj ugodno, da bodo poskušali davčno osnovo določiti z konkretno identifikacijo ali pa evidentiranjem stroškov. Seveda to pa seveda pomeni spet dodatne stroške in probleme. In še ena zadeva, ki jo ne razumemo, vlada pravi, da želi preganjati delo na črno.
Jaz poznam ogromno primerov, ko hodim po terenu in nas ljudje včasih po hrbtu potrepljajo in rečejo, Nova Slovenija, to ste nam pa dobro uredili. Ne? Hodim v službo, ampak plača v službi je premajhna in mi zelo prav pride, da imam lahko popoldanski SP s pavšalno obdavčitvijo in stvari tečejo zelo enostavno in pa zelo gladko. Zdaj po tej novi varianti se tem popoldancem tega ne bo več splačali in kaj? Potem bodo ponovno delali na črno. Jaz mislim, da bo ta ukrep, kar se tiče popoldanske dejavnosti, oziroma dopolnilne dejavnosti, ta vladni predlog dejansko povečal delo na črno. In če zaključim in potegnem črto, še enkrat rečem, predlog, ki smo ga v ta parlament pripeljali, je bil tudi na koncu sprejet, ta oblika pavšalne obdavčitve se je sprejela dobro, odzivi so bili enkratni, jaz kakšnih velikih ali pa zelo intenzivnih nasprotovanj temu sistemu nisem opazil, nisem videl in tudi težko razumem zdaj vlado, zakaj bi še enkrat šla spreminjati nekaj, ker se je v praksi izkazalo, da deluje dobro.